Je. Lep dober dan in dobrodošli na novinarski konferenci poslanske skupine Slovenske nacionalne stranke. Danes bomo govorili o tej tožbi proti Hrvaški in pa seveda v povezavi z pobudo za začetek postopka za oceno ustavnosti in zakonitosti zakona o evidentiranju državne meje z Republiko Hrvaško. Najprej nekaj o tej tožbi proti Hrvaški. Dejstvo je, da najprej treba povedati, da predvčerajšnjem je bil sestanek v državnem zboru. Na zaprti seji se je govorilo o vložitvi ali ne vložitvi te tožbe. Včeraj je en slovenski medij napisal zadevo, ki ni resnična, in sicer je napisal, čeprav tožbo podpirajo vse stranke, pa je ostalo nedoročeno, kaj naj stori vlada, kdaj naj pač to vložijo. To enostavno ni res. Ni res, da vse stranke podpiramo vložitev tožbe. V prvi vrsti je Slovenska nacionalna stranka absolutno proti temu. Navkljub temu našemu stališču, ki je znano že od samega začetka in je bilo izpostavljeno že kar nekajkrat, tudi v osebnem razgovoru z raznimi člani, tudi z predsednikom OZP-ja, gospodom Nemcem, je pravzaprav tudi gospod Nemc rekel, da je mogoče ugotoviti, da prevladuje enotno stališče, da je treba nadaljevati tožbo proti Hrvaški. To enostavno ni res. Dejstvo je, da je Evropska komisija se postavila v bistvu v popolnoma nevtralen položaj in sicer je ugotovila, da nimajo kaj početi pri tej zadevi, pri kakršnikoli razmišljanju ali razsojenju o tem, ali se je Hrvaška držala evropskega prava, kakor pravijo, ali je Hrvaška delala po svoje. Še bolj hecno je v stališče gospoda Cerarja, za katerega se ne ve, kaj je tako nujnega, da je potrebno to tožbo vložiti še v času njegovega odhajajočega mandata. Vlada tako ali tako nima pooblastil, da bi odločala o resnih zadevah, ampak bi morala samo sprotne zadeve urejati, vendar se gospod Cerar tukaj le, ne vem, počuti suverena in izrablja položaj, ki ga ima, ki pa ni takšen, da bi lahko kakšne take zadeve počel. Naj bi se počakalo do takrat, ko bo formirana nova slovenska vlada, ampak bomo videli, če bo sploh do tega prišlo. Arbitražna odločba piše, da ker je veljavna po mednarodnem pravu in slovensko stališče je, da od nje nikakor ni mogoče odstopiti na nobeni strani. To je tudi mnenje gospoda Cerarja, ustavnega sodnika, ki pa ne ve, da se od vsake pogodbe sme odstopiti. In če je Hrvaška odstopila od odločitve arbitražnega tribunala, v tem primeru ima tudi Slovenija pravico odstopiti od odločitve arbitražnega tribunala, ki mu naši pravniki pravijo arbitražno sodišče, kar dokazuje, da ne vedo, kaj sploh tribunal pomeni. Tribunal razsoja, to se pravi lahko kvečemo razsodišče, ne pa sodišče, vendar to je že druga zgodba. Zaradi nerazumevanja in nepoznavanja dejstev ter tudi internacionalnega prava smo v naši poslanski skupini pripravili en daljši dopis, ki ga bomo poslali tako predsedniku OZP-ja kot predsedniku državnega zbora in v vednost vsem poslancem, med te poslance sodi tudi gospod Cerar. Zdaj, zadeva bo šla jutri v kroženje in bom pa to prebral, da se bo jasno vedlo, zakaj gre.
Tožba Republike Hrvaške v zvezi z implementacijo razsodbe arbitražnega tribunala z dne 29.6.17 je brezpredmetna. Kakor tudi sama razsodba je null and void, to se pravi nična. Saj izhaja iz popolnoma napačno ugotovljenega dejanskega stanja stvari. Kakor je mogoče ugotoviti iz besedila final award, to je določen dokončne odločitve, sta tako Slovenija kot Hrvaška vsaka v svojem memorandumu navedli neresnične podatke, ki z dejstvi nimajo nobenega opravka. Hkrati je bilo v postopku grobo kršeno, izrecno in nedvoumno zapisano določilo 5. člena sporazuma o arbitraži. Namreč 5. člen sporazuma o arbitraži govori takole. Noben enostranski dokument ali dejanje katerekoli strani po 25. juniju 1991 za naloge arbitražnega sodišča nima pravnega pomena in ne zavezuje nobene strani v sporu ter nikakor ne more prejudicirati razsodbe. To je tekst, slovenski prevod tega sporazuma o arbitraži. In že tukaj vidite, da tukaj je tudi naš prevod napisan, da arbitražno sodišče, medtem ko v originalnem angleškem tekstu je napisan tribunal, ne sodišče. Naprej bo dejavnost samo odstopljene vlade, ki do brezumja presega uveljavljene običaje, je pa posebno vprašanje. Dejansko stanje stvari v zvezi z osamosvojitvijo Republike Slovenije in vsi nastopajoči se zapleti v obdobju po razglasitvi osamosvojitve Republike Slovenije 26.6. vedeti je treba, da 25.6. smo mi proglasili, 26.6. pa razglasili ustanovitev Slovenije. So vsem na očeh in dokumentirani. Nobenega dvoma ni, da je država, ki je v 90. letih minulega stoletja izginjala, je nastala 1.12.1918, ko so v Beogradu podpisali dokument, s katerim je suveren regent Aleksander zapisal, da se zemlje države Slovenaca, Hrvata in Srba, to se pravi ne države Slovenaca, Hrvata in Srba, ampak zemlje, to se pravi države te skupnosti, udejanjajo z kraljevino Srbijo. Torej so se tistega dne z Srbijo, kakor pravimo, ujedinile in s tem je sestavile nad kasnejšo Jugoslavijo, nazadnje SFRJ, slovenske dežele, ki so bile edine poleg Srbije, tisti hip v Beogradu, subjekti internacionalnega prava. In samo taki subjekti lahko kreirajo novo internacionalno pravno stanje. To je po konvenciji iz Montevideja iz leta 1933. Nobenega dvoma ni, da se z razglasitvijo osamosvojitve Republike Slovenije dne 26.6. v Ljubljani na trgu pred stavbo skupščine ta združba končala. Danes ni več te združbe. Iz povezave je pod imenom Republika Slovenija izstopilo tisto, kar je propadajočo federacijo sestavilo. Internacionalno pravno so bili znova uveljavljeni vsi državni atributi, to se pravi teritorij, državna meja in oblast slovenskih dežel, ki so se sklepom vlade v Ljubljani dne 31.10.1918 združile v zvezo. Enako so to naredile tudi identično tudi nemške, recimo avstrijske dežele, sočasno na Dunaju in na isti ustavni podlagi so naredili Avstrijo, ki še danes temelji na tej pravni osnovi. To je decidirano opredeljeno v temeljni ustavni listini o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, drugi razdelek, ki govori o mednarodno priznanih državnih mejah s sosednjimi državami in mejo med Slovenijo in Hrvaško natančno opredeli, piše v okviru sedanje SFRJ.
Torej, ne preprosto medrepubliška notranja upravna razmejitev, marveč meja glede na dejansko stanje, ki ima mednarodno pravni značaj in meddržavni značaj. Torej, to so tiste meje slovenskih dežel, s katerimi so lete 1.12.1918 sestavile Jugoslavijo. In niso te dežele sestavile nič niso imele te naše dežele z nekakšno madžarsko pokrajino Hrvaško, temveč so sestavile novo državo s kraljevino Srbijo. Notranji pravni akti namreč na internacionalni ravni nimajo nikakršnega učinka, kar je celo arbitražni tribunal poudaril v enem svojem tekstu, v enem delu odločitve. Nobenega dvoma ni, da se je Republika Slovenija osamosvojila dne 26.6.91 od SFRJ, to se pravi od Jugoslavije in ne od neke Jugoslovanske socialistične republike. Ko je s slovesno razglasitvijo Republika Slovenija znova vzpostavila svojo lastno državnost in suverena oblast, je onkraj države, državne meje, ostal preostanek SFRJ, ki je že naslednji trenutek z teritorija svoje Republike Hrvaške in seveda tudi ostalih republik, začel agresijo na Republiko Slovenijo. In to na samostojno in osamosvojeno državo. V tem boju je Slovenija zmagala in je bila kot udeleženka tripartitne brionske konference, na kateri so sodelovali Evropska unija, Republika Slovenija in pa ostanek SFRJ, takrat je bila de facto priznana Slovenija. Ker je Jugoslovanska Republika Hrvaška svoj, kakor so oni rekli, razkid državnopravnih sveza s bivšom državom razglasila šele 8.10.91, problem določitve poteka državne meje Republike Slovenije nje v ničemer ne zadeva. V sporazumu o arbitraži v 5. členu je izrecno določeno, da ni stranka v postopku odločanja, kajti nastala je 3 mesece po decidirano napisanem datumu 25.6., da vsi ti pravni akti sprejeti kasneje nimajo nobene pravne veljave. Podpis Hrvatov le zavezuje, da odločitev upoštevajo. Ko je Hrvaška razglasala svoj razkid, je bila Republika Slovenija samostojna država z državno mejo s preostankom SFRJ, ne pa s Hrvaško. Zato Republike Hrvaške sploh ni mogoče veljavno priznati, dokler ne sprejme dejanskega stanja v zvezi z državno mejo slovenskih dežel. Zanimivo je, da te meje je v času 41 do 45 neodvisna država Hrvaška priznala, seveda, ker se niso upali reči niti Madžarom, niti Nemcem, niti Italijanom, da to ne drži. Ampak so to nahitro priznali, brez kakršnega koli problema. Glede državne meje Republike Slovenije sosedno Hrvaško, torej niso mogoči nobeni pogovori, dokler se na internacionalni ravni ne opredeli dejansko stanje stvari. Gre za problem poteka državne meje s preostankom SFRJ, ki sploh ni problem. Je pa stvar upoštevanja relevantnih dejstev in internacionalnega prava. Kako so Hrvatje posegali po slovenskem ozemlju, je znano že dolgo časa. Kako je pa slovenska politika pritlehno sodelovala pri tem, je pa tudi že dolgo znano. Konec koncev treba je vedeti, da je Slovenska nacionalna stranka že leta 1993, in sicer v poročevalcu 11. marca 1993 je objavljeno eno od naših poslanskih vprašanj, ko so hrvaške vojne ladje plule po Piranskem zalivu skoraj da do Portoroža. In na vprašanje ministrstvu za obrambo, kajti vojska mora ščititi državne meje, ne policija, so ti gospodje iz ministrstva za
ministrstva za obrambo so rekli, da varovanje državnih meja ni v pristojnosti ministrstva za obrambo, kar je zelo žalostno. Že takrat se je videlo, da naši gospodje ne poznajo državnosti, ne poznajo statusa države in ne razumejo ničesar. Slovenska nacionalna stranka je kljub temu v 90-ih zgodnih letih uspela doseči to, da so naselja Škodalini, Božini, Škrile in Mlini bili nazaj vrneni na slovensko ozemlje. Seveda je to danes zopet na hrvaški strani, kajti slovenske državne oblasti se požvižgajo na našo domovino. In bila je v 90-ih letih sprejeta tudi resolucija o nedeljivosti Piranskega zaliva, pa tudi o tem ni besede. Človek se vpraša, kaj je tukaj zadej, ali gre za kakšne dogovore s Hrvati, ali gre nekateri, celo pravijo, jaz malo dvomim, ampak pravijo, da gre za podkupovanje se strani Hrvaške, zagotovo gre pa za velike neumnosti in pa neznanja, ki so jih v prvi vrsti pokazali tako imenovani eksperti iz Ljubljanske pravne fakultete za gospo Škrkovo na čelu, in nekateri pravijo, pa tudi jaz mislim, da je to še vedno univerza doktorja Edvarda Kardelja, kajti osnovni postulati in razmišljanja se v tej šolski ustanovi niso spremenili vse od leta 1976 naprej. V zvezi z tem tako imenovanim final awardom, končno odločitvijo arbitražnega tribunala, je pa tudi treba par stvari povedati. In sicer v prvi vrsti je to posledica sporazuma o arbitraži. Sporazum o arbitraži je pa posledica razglasitve osamosvojitve Republike Slovenije in pa spora o poteku državne meje s preostankom SFRJ, s čemer se pa Hrvatje ne strinjajo. In pa posledica dveh desetletij neustreznega in neuspešnega reševanja problema na bilateralni ravni. Osamosvojitev Slovenije je posledica ujedinjenja slovenskih dežel in kraljevine Srbije dne 1.12.1918 v Beogradu. Ujedinjenje slovenskih dežel s kraljevino Srbijo je posledica razglasitve dne 31.10.1918 v stavbi parlamenta slovenske države Vojvodine Krajinske, ko so razglasili, da vlada v Ljubljani prevzema vsa ustavna pooblastila v vseh slovenskih deželah. Takrat je bila pravzaprav ustanovljena zedinjena Slovenija, ki so nam jo pa liberalno-katoliški krogi porinili v Zagreb z enim razlogom, da bi prenesli državnost te naše ustanovitve v Zagreb, kajti Hrvatije Zagreb ni imel nobene državnosti. To je bil nedeljiv del Madžarske kraljevine, ki je bila v prvi svetovni vojni vojni plen Srbije, ki je bila zmagovalka prve svetovne vojne na strani Antante. Takrat so se Hrvatje tudi izmislili en nikoli obstoječ obstanek države Slovencev, Hrvatov in Srbov, ki naj bi sicer trajala nekaj mesecev. Katerikoli dokument pogledate z pravnega stališča, enciklopedije, tega termina ne boste našli. To je termin, ki je nastal v Zagrebu in termin, ki so ga pograbili naši gospodje iz Univerze dr. Edvarda Kardelja v smislu bratstva in jedinstva, kar je v veliki meri še danes prisotno. In naprej, ta razglasitev v Ljubljani, nastanek nove države Zveze slovenskih dežel, je bila posledica ustavnega dokumenta Manifest z dne 16.10.1918, v katerem je suveren vsake dežele oziroma države Cisleitanije posebej potrdil, da imajo te dežele pravico izbirati svoje državne zbore po etničnem ključu in se po svoji lastni volji povezovati med seboj. Sočasno sta tako nastali dve novi zvezi držav, z večinsko slovensko in z večinsko nemško govorečimi državljani. Prva, to se pravi z nemško govorečimi državljani, je bila razglašena 21.10.1918 na Dunaju in je kot Deutsch Österreich šla v Pariz,
kjer so jo potrdili, samo z eno pripombo, da morajo besedico Deutsch zbrisati iz tega termina. In ta država je še danes ugledna zvezna republika Avstrija. Slovenske dežele pa so pod zaslugi agentov, ki so se samo razglasili za rešitelje trojedinega plemena, kakor so nas kasneje imenovali, so te zemlje odšle v Beograd, s čimer se je pricela 70-letna balkanska sužnost s strahovitimi posledicami tako za državo in državnost in za ljudi. Manifest Karla je bil posledica stoletnega prizadevanja državljanov slovenskih dežel slovenskega porekla in jezika, da bi si priborili pravičen delež pri upravljanju svojih držav, katerih zvesti in konstruktivni državljani so bili. Da je z njim uredil državno-politični status in strukturo le dežel Cisleitanije, to je avstrijskega dela monarhije, je bil razlog v tem, da Budimpešta, kjer je bil ta suveren hkrati kralj enovite in nedeljive kraljevine Ogrske, ni pod nobenim pogojem dovolila kakorkoli spreminjati ustavno zagotovljeno strukturo nedeljive države Ogrske. To je bilo nazadnje potrjeno z Ausgleichom leta 1867. Zato je bilo tako in ker je ameriški predsednik, takratni ameriški predsednik Wilson, pritiskal se svojimi točkami o demokratizaciji in samoodločbi nations, to se pravi držav. Nation je pravzaprav država, ne pa narod, kakor pri nas prevajajo, kajti narod je nekaj drugega kot država. V potnem listu v angleški verziji piše nationality, pa napišeš državljan, katere države si, ne, ali si Slovenec, ali si kakorkoli, kajti veliko je narodov, ki nimajo svoje države. Nations, to so torej državno organizirani narodi, to na primer slovenske dežele so to bile, med tem, ko neke madžarske pokrajine so bile zgolj pokrajinske enote. No, cesar Karel je v stiski predstavil manifest, v katerem je potrdil, da tistih pravic, ki jih imajo dežele Cisleitanije, ne more zagotoviti pokrajinam enovite in nedeljive Ogrske. Zato je bilo Hrvaško narodno veče, o katerem se toliko govori, nezakonita in internacionalno pravno neobstoječa tvorba, kakor tudi samozvana država Slovencev, Hrvatov in Srbov. Legitimni, legalni in suvereni so bili državni zbori slovenskih dežel in njihova odločitev dne 31.10.1918 o zvezi slovenskih dežel. To je bila polno pravno veljavna internacionalna učinkujoča odločitev. Skratka, takrat smo mi dobili svojo potrditev svojih državnosti. Zato srbski regent tudi ni mogel sprejeti hrvaškega besedila, ki so napisali, da se sa Srbijom ujedinjuje država Srba, Slovenaca, Hrvata in Srba, ampak je spremenil tekst, da se ujedinjuju zemlje države Slovenaca, Hrvata in Srbe. To se pravi, država namreč ne more sklepati nobenih mednarodnih zavez z nekim teritorijem, še manj, če gre za okupirani teritorij premaganega agresorja. Vsekakor bi le prišel, vsakakor bi ne prišel živ iz dvorane po kakšni taki žalitvi svoje Srbije, če regent tega ne bi rekel in ne bi popravil tega. Ker je torej Jugoslavijo sestavila Zveza slovenskih dežel, ki so imele stoletja natančno določen državni teritorij z državno mejo, ki jo more spremeniti le med državni bilateralni ali multilateralni dogovor, so v trenutku osamosvojitve te državne meje znova same po sebi postale meddržavne. Meja med osamosvojeno Republiko Slovenijo in preostankom SFRJ. Nobene suverene države tedaj onkraj južne meje ni bilo. Bila je od leta 1941 do 1945 nacistična tvorba nezavisna država Hrvatska,
ki je te državne meje z okupiranimi slovenskimi deželami brez ugovora takoj priznala. In to na celotnem poteku meje, od območja samostojnega mesta Reka, prek Zavrča in Podravi do sotočja Mure in Drave pod Kotoribo. Država, ki v zvezi z obstoječo državno mejo Republike Slovenije pomeni hud problem, se je pojavila šele 8. oktobra 1991 in po določilih sporazuma o arbitraži nima nobene besede pri postopkih odločanja o poteku državne meje Republike Slovenije. Problem poteka državne meje, vedno obstoječe, na terenu obeležene, dokumentirane in priznane, ki ga je nazadnje po 20 letih sporov in nespoštovanih dogovorov obravnaval arbitražni tribunal na osnovi lažnih izhodišč v memorandumih obeh držav in v nasprotju s sporazumom o arbitraži, je v tem, da zagrebška politika noče priznati obstoječih državnih meja, s katerimi so slovenske dežele sestavile državo, nazadnje imenovano Socialistična federativna republika Jugoslavija. Če tudi Hrvaška sploh ne bi smela biti mednarodna priznana, dokler ne prizna obstoječih in znanih državnih meja slovenskih dežel. Natančno tako, kot Republika Slovenija ni mogla biti priznana, dokler ni z ustavnim dokumentom, to je temeljno ustavno listino, priznala obstoječih mednarodno priznanih meja s sosednjimi državami Italijo, Madžarsko in Avstrijo. Omenjena temeljna ustavna listina natančno opredeljuje potek državne meje Republike Slovenije s sosedo Hrvaško. Definirajo kot meja med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško v okviru dosedanje SFRJ. V okviru pomeni, da je potrebno spoštovati vse relevantne okoliščine in jih upoštevati. Ne piše pa, tako kot bi naši želeli, pa Hrvatje, dosedanja republiška meja med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško. Tega ni. Marveč v okviru dosedanje SFRJ. Notranja upravna razmejitev na internacionalni ravni nima nobenega pomena, če obstaja državna meja. In to je, obstaja, to je državna meja slovenskih dežel s kraljevino Ogrsko, s katero so slovenske dežele vstopile v južnoslovansko državo s tistimi mejami. V trenutku razglasitve osamosvojitve je ta meja sama po sebi znova stopila v veljavo. Sporazum o arbitraži je bil odlična podlaga za uveljavljanje internacionalnih pravnih upravičenj Republike Slovenije v sporu s sosedo. Toda slovenska administracija je dejstva ignorirala, v memorandumu dosledno zamolčevala relevantna dejstva in povsem lagala tribunalu o datumu osamosvojitve. Da je pri odločevalcih arbitrih ustvarila vtis, da je Republika Hrvaška kljub določilu v 5. členu sporazuma o arbitraži stranka v postopku odločanja. Namesto resnice, da se je Slovenija osamosvojila 26.6. in Hrvaška 8.10. je v slovenskem memorandumu zapisano, da sta se obe državi osamosvojili hkrati. Če bi Hrvatje napisali, da bi bili oni na naši poziciji in da bi se to zapisalo v njihov memorandum, bi bili tisti, ki so to zapisali, takoj obdolženi izdajstva države. Mi člena o izdaji ali o veleizdaji v kazenskem zakoniku nimamo, verjetno se že ve zakaj. Skratka, tukaj gre za dvojno nesramno laž in zavajanje tribunala. Dvojna laž zato, ker se državi nista osamosvojili hkrati in ker se Slovenija ni pravzaprav osamosvojila 25.6. Iz te laži izhaja popolna ničnost vsega, kar so počeli arbitri in kar je, da je odločitev tribunala, final awarda, null and void, kakor so oni termin uporabljali, skrati nična.
Državna meja Republike Slovenije s preostankom SFRJ, to se pravi danes z Republiko Hrvaško, so državne meje slovenskih dežel, s katerimi so te dežele vstopile v južnoslovansko državo. Republika Hrvaška ni veljavno mednarodno pravno priznana, ker te meje ne priznava. Mednarodna priznanja Republike Hrvaške bodo veljavna šele, ko bo te obstoječe meje priznala in bodo na terenu znova zaznamovane. Internacionalni gremiji, ki so dolžni to zagotoviti, obstajajo in jih poznamo. Zatorej je potrebno odstopiti od spoštovanja arbitražne odločitve, tako kot so naredili Hrvatje, in dati na mizo relevantna dejstva, katera nekaj njih sem jih nanizal. Seveda, s tem v zveze pa se ni začuditi, da gre za oceno ustavnosti in zakonitosti zakona o evidentiranju državne meje z Republiko Hrvaško, ki ga je na ustavno sodišče vložil Joško Joras. Konec koncev, že v samem obrazložitvi se vidi, da gre za dva protiustavna zakona. In sicer zakona o evidentiranju državne meje s Republiko Hrvaško in pa zakona o ureditvi določenih vprašanj zaradi končne razsodbe arbitražnega sodišča na podlagi arbitražnega sporazuma. Oba zakona sta v neskladju z Ustavo Republike Slovenije. Zdaj bomo pa videli, kaj se bo dogajalo s tem. Ne vem, kako lahko gospod Cerar zavaja državni zbor in vlado v odhajanju, da je potrebno to narediti, ko pa zadeve še rešene niso. Ustavno sodišče mora se o tem razjasniti in povedati, zakaj gre v vsem skupaj. Glede arbitražnega sodišča, oziroma kot pravijo tukaj sodišča do tribunala, je kar nekaj točk, ki so sporne in ki jih je treba pregledati. Namreč, to so predvsem točke 235, 336, potem 339, 346, 356, pa 355 tudi, 375, pa še kaj. Skratka, tukaj se v Sloveniji se kaže, da naši internacionalni pravniki še zdaleč niso internacionalni pravniki, da jim manjka pravnega znanja, da jim manjka podatkov, pa vendarle so vsi podatki dosegljivi in tudi zemljevidi v Državnem arhivu Avstrije in v Državnem arhivu Madžarske. Pri nas je bil eden od, bi rekel, opravičil, zakaj ne vemo, kje je, da se enostavno teh zemljevidov ne da dobiti, kar je navadna laž. To je potrdilo tudi osebno pismo avstrijskega predsednika, da so vsi te dokumenti dosegljivi v Državnem arhivu Republike Avstrije. Dejstvo je, da bomo videli, kaj se bo iz vsega skupaj zgodilo. Vse skupaj kaže na izgubo oziroma prodajo slovenskega ozemlja s strani določenih slovenskih krogov, ki jim je komunistična oblast nekdanje SFRJ dosti bliže kot pa slovenski narod in slovenski državljani. Pozablja se na to, da smo tukaj doma, da Slovenci nimamo druge domovine, razen nekaterih. Nekateri imajo kar nekaj domovin, nekateri bodo šli tudi na Hrvaško, kjer jim bojo ploskali in se jim zahvalili za kakšno uslugo, ki so jo naredili na ta ali oni način. Upam, da bo Ustavno sodišče razveljavilo oba zakona. Upam, da se bo zgodilo kaj, bi rekel, čudežnega. Predvsem pa ne upam pa, da bi se v slovenski pravni stroki kaj premaknilo. Kajti dejstvo je, da ta naša pravna stroka je najboljša na Hrvaškem. Žal pa imajo Hrvatje
tudi Slovence v ekipi Davorina Rudolfa, enega od največjih pravnih strokovnjakov internacionalnega prava, ki je žal rojen v Mariboru, ampak dela za Hrvaško. Kadar se Slovenija loti kakšnih pravnih vprašanj, vedno naredijo napačne poteze. Zakaj? O tem bomo morda zvedeli kdaj čez kakšna leta, ko bo morda kakšna sprememba v kazenskem zakoniku in se bo post festum procesuiralo tiste, ki so izdali domovino. Hvala lepa. V primeru, da ne bi šli v tožbo, kako bi potem reševali? Mi moramo odstopiti od odločitve arbitražnega tribunala, enako kot so naredili Hrvati. V tem primeru se vse vrne na sam začetek. In v tem primeru moramo mi dati na mizo relevantne podatke. To so podatki o mejah slovenskih dežel z kraljevino Ogrsko. Namreč že sam arbitražni tribunal govori o mejah slovenskih dežel s Hrvaško. Hrvaške ni bilo. To je pokrajinski pojem znotraj nedeljive Ogrske. In v tem primeru lahko mi samo to položimo na mizo in čakamo. Nič kaj drugega ni potrebno. Mednarodni gremi določeni bodo seveda mleli to zadevo desetletje ali še več, ampak nič hudega. Slovenci smo postavili svoja izhodišča. Po drugi strani pa bi morali narediti še eno zadevo. Mi bi morali v Sloveniji ponovno obuditi slovenske dežele. Mi bi morali ne tako, kot so komunisti rekli, da je treba Slovenijo razdeliti najprej na 24 pokrajin, potem pa na 12 pokrajin. Mi moramo imeti Slovenijo razdeljeno v skladu s svojimi zgodovinskimi načeli na 5 pokrajin. To so bile nekdanja država Koroška, nekdanja država Krajinska, nekdanja država Štajerska in nekdanja država Primorska. Vse te države, imenovane dežele, so imele svojega vladarja, svoj parlament in svoje meje. To moramo obuditi. Glede na to, da smo po trianonskem sporazumu leta 1920 dobili pa še nazaj dobili del Prekmurja, se pa tam naredi nova pomurska dežela. Na ta način mi že v izhodišču onemogočimo Hrvatom, da bi vse skupaj delali na osnovi nekakšnih avnojskih sklepov, kakor oni pravijo. V bistvu v avnojskih sklepih ni bilo nobenih govora o kaj se bo kam dalo, razen v enem sklepu, kjer so že delili Istro. Namreč slovenska Istra, kot se je pisalo od začetka, je bilo mišljeno kot dežela, ki je slovenska. Ni bilo slovenska Istra pa hrvaška Istra, ampak je bila slovenska dežela Istra. Tako se je to proklamiralo. Tudi Italijani so to naredili v času okupacije. In je bila to dežela od Bovca pa vse do Lošinja, vključno s tremi kvarnerskimi otoki, Krk, Cres in Lošinj. Ko je Italija kapitulirala, septembra, 9. septembra 1943, je Nemčija iz tega področja naredila Adriatisches Küstenland, se pravi Jadransko primorje, ki so jo oni vodili, ne Hrvatje. Po drugi svetovni vojni je bilo vse skupaj vrnjeno Jugoslaviji in ne Hrvaški. Po naši tako imenovani osamosvojitvi, in že prej so si Hrvatje razdelili Istro na pol in naredili neke nikoli obstoječe republiške meje, ki so bile zgolj notranje administrativne na osnovi komunističnih dogovorov. Takrat so pa potem, po osamosvojitvi, so pa naši gospodje zamudili vse skupaj. Zdaj, ko jaz gledam še malo arhive za nazaj, se mi porajajo čudna vprašanja tudi o delovanju nekaterih slovenskih politikov, takratnih osamosvojitev. Zelo čudne zadeve so in reakcije so bile recimo s strani gospoda Peterleta, ki je danes evropski poslanec.
To je tudi zabeleženo v eni knjigi, sicer ki jo je napisal Roger Gogala. Naslov je pa Boj za južno mejo, Istra. Tam noter so ti dokumenti in ta razmišljena objavljena. Vendar, kot kaže, naši gospodje in gospe pravniki tega ne berejo, ker jim je vseeno, kaj se z našo deželo dogaja. Pa mogoče sam še en vprašanje. Kako komentirate pa čestitke Evropske komisije Hrvaški, tudi bilo navedeno, da je Hrvaška vzor Evropske unije? Hrvatje imajo v Bruslju najboljši lobistični material od katerekoli nove države. To priznavajo v Bruslju njihovi uradniki. Hrvatom ni problem vabiti na kosila, darovati kakšna darila, tudi zelo draga darila, in enostavno obljubljati še več, kakor so že dali. Hrvaški politiki so pripravljeni za interes svoje države lagat, krast, goljufat, ponarejat. Ponaredkov je polno. In žalostno je to, da naši strokovnjaki se ne odzovejo na te ponaredke, ampak so enostavno tiho. Jaz bi bil zelo vesel, če bi mi imeli take strokovnjake, ki bi se tako zauzemali za svojo domovino, pa jih žal nimamo. Zato smo kakšni taki samotni strelci, ki se ne pustimo in se ne bomo pustili. Je pa res, da sem že dobo opozorila, da naj bom tiho. Ne samo od Cerarja, tudi drugače in tudi glede tiste zadeve v zvezi z azerbejdžanskim denarjem, tista grožnja ni bila kar tako. Zdaj se že piše, Cerar je vzanč neumno izjavil na eni televiziji, da sem jaz že obsojen, obtožen v Evropi. S tem, da je vprašljivo, kako sem že lahko ven vržen iz neke inštitucije, ki še ni formirana. V Svet Evrope so lahko vključene nacionalne delegacije. Mi še nimamo do konca formiranega parlamenta in nimamo še delegacije. In kako te lahko vržejo iz nečesa, kjer nisi bil član? Poleg tega pa je ta tako imenovan preiskovalni organ neka polprivatna zadeva, neka inštitucija, ki jo Soros financira, zadaj so pa seveda niti, ki vodijo do Ljubljane. Mene vse skupaj spominja na afero, finsko afero Patria, kjer je bila vodena, kakor kaže, iz istih krogov, iz istih logov in gre za zelo močne povezave. Hrvatje to zelo dobro izkoriščajo. Izkoriščajo tudi naše ljudi, da delajo za njih. Sova pa, kot je en rekel, samo skovika na drevesu, pa ampak namesto, da bi raziskovala te stvari. Jasno pa, da raziskuje, kaj jaz delam, kje hodim, s kom se pogovarjam. To so mi pa tudi povedali. Samo še eno kratko vprašanje. Ja. Če ni več arbitraži, jaz bi glede na koalicijska pogajanja. Arbitraži, pač ker v bistvu je vlada že od prejšnjega OZP dobila pooblastilo, da gre naprej s to tožbo pred sodiščem, kako to komentirati. Mislim, v bistvu niti ne bi rabila zdaj tu novi OZP. Vlade ni več. Vlada je odstopila in vlada nima pravice delati take pomembne zadeve. Vlada lahko rešuje samo tiste manjše zadeve, kajti ne more odločati o tem. Jasno, da bo veliki ustavni pravnik gospod Cerar to tolmačil drugače, vendar v normalnih demokratičnih deželah, ko vlada odstopi, ne sme sprejemati nobenih zadev, ki se tičejo tako pomembnih zadev, kot je recimo meja z sosedno državo ali pa katerih drugih. Lahko bi samo tekoče zadeve urejala in tudi to, kar si vlada jemlje razna pooblastila, že to je preveč. Samo še to pa moram biti naprej. Kako gledate na koalicijska pogajanja trenutno? Zgleda, da je mal NSI tukaj stopila korak nazaj, ja. Da povezovanja z levo sredino. Vi ste najbrž zdaj, niste kandidat za
za koalicijo oziroma koalicijsko povezovanje tako na levi kot na desni, najbrž ne, no, kakšna je tukaj vaša pozicija? Poglejte, jaz sem že povedal, da v levo koalicijo, tudi če bi me povabili, ne grem, zaradi tega, ker nočem uničevati lastne države. Jaz sem prepričan, da v kolikor bo narejena leva koalicija, bomo imeli razsutje države in potem v letu pa pol nove predčasne volitve, kar bo seveda vrglo še hujšo, bi rekel, madež na Slovenijo. Je pa res, da zadnje čase, glede na to, da je gospa Ljudmila Novak preskočila na levo stran, morda bo še kdo, včeraj je bilo glasovanje in pojasnjevanje glasov zelo zanimivo, tako da nekateri so pripravljeni naresti vse, da bodo na vladi in da bodo lahko kaj zasedali kakšne pozicije. To je malo smešno, če se gremo državo in državnost, se kakšne take zadeve ne bi smele dogajati. Smiselno bi bilo, najbolj smiselno bi bilo, da bi recimo ena od teh treh strank, ki ima 10 oziroma več poslancev, preskočila in naredila širšo koalicijo z Janšo. To bi bilo in to bi trajalo 4 leta. Zadeva bi se uredila, zadeva bi se pošlihtala. Mislim, da tukaj bi bilo najboljše, da bi vstopil gospod Šarec s svojo ekipo. Mislim, v tisti ekipi so tudi ljudje, ki se tudi spoznajo na kakšne zadeve in bi lahko vodili določene resorje, med tem, ko imamo zdaj na levi strani eno kupico ljudi, ki se kregajo za ista ministerska mesta. Kako se bojo skregali, se bojo še stepli, ne vem, bomo videli. Ne, mislim, da stepli se glih ne bojo, ki so bolj kilavi in se ne upajo. Ampak konc koncev slovenski parlament mora lepo govoriti. Ne. Angleški se lahko spluvajo, na Portugalskem se stepejo, pa tudi drugi parlamenti se stepejo, zato ker so hočejo povedati svoje mnenje in stojijo za svoje mnenje. V Sloveniji pa v glavnem, razen izjem seveda, v glavnem tako, da razmišljajo o svojih pozicijah, o svojih stolčkih, kajti glede na ta neumen volivni sistem, ki so ga leta 1996 Združena lista socialnih demokratov, so prav bivši komunisti, spremenili iz tistega, ko smo imeli listo in so stranke lahko najboljše ljudi dajale na začetek, so zdaj prišli noter razni kruhoborci, ki prej niso imeli kaj dosti denarja v žepu in seveda jim je do tega, da čim dlje časa ostanejo tukaj le noter, da vlečejo plačo. Kaj bo pa z državo? Kako se bo pa upravljalo z vsem skupaj, da bojo državljani dobro živeli? To jih pa ne briga, na žalost. Lepa hvala, nasvidenje.